Dobro, do... Pardon, razgrijo sem se, ker danes delava ta... A so več, kaj se temu reče? Čokoladni sufle. Ne, temo, kaj se... To je pa palični mešalnik. Edo vidiš to, še to ne veš. Obodna špica. Ja, čokoladni sufle, zdrav in samo koliko sestavin? Dve. Bravo. Rabimo samo in samo jajčka in malinci in čokoladni namaz. To je to. In gremo, akcija. In gremo, akcija. Recept je res zelo enostaven, zelo hiter in ga tudi, če vidite kakaj nenapovedane obiske, tako 1, 2, 3 naredite. Je tudi zelo kaloričen, moram povedati. In seveda tudi zelo dobro. Ampak res božansko, božansko dobro. Kaj je tukaj zelo pomembno pri čokoladnem sufleju je to, da imate pravi tajming. In pač prvič ni rečeno, da vam bo uspelo, zaradi tega, ker morate naštudirati svojo pečico. Jaz sem pečico prižgala na 180 stopinj, segreta je ventilacijski način. To je to. In jaz rabim 10 minut, da se ti sofleji točno prave strukture. Ker v bistvu, ker sem jaz delal te sofleje, do zdaj v svojih različnih kuhnah, v katerih sem delal, v bistvu že samo 15 sekundna razlika lahko praktično uniči ves sofle. To tuk... je res, ampak to sem ti jaz prej povedala. Zakaj moraš vse pokvariti? No, kako se temu reče, ko zba pamet naprej? Kaj je mešalnik, ne? Ja, kaj ni palič. Ja, ne, če ni ima palice, ne, ne, ko, ko si boš kaj naredil, ko se bo prižgal butec. V redu. Torej, gremo delati. No, začni kuhati. Ja, ja. Tvoja naloga bo... Ja. No, ne, to sem že zanč probal ločiti jajce, pa ne, ni šlo. Ja, bom jaz. No, rabimo v bistvu, za tri sofleje bomo delali, tako da, če hočete, ne vem, šest sofleje, pač podvojite sestavine. Mi da bomo danes naredila tri. Jajce imamo dve in ločimo beljak od rumenjaka. Žlico. Vse to veš, da se oboje da noter. Žlico mi dej. Ja, vsak ima svojo tehniko ločevanja, moja tehnika je, da dam skupaj in potem ven poberem rumenjak. Ega, kar bolj prosim odloč. Okay. Jaz vam lahko pa med tem povem, da sicer o čokoladno sufleju ne vem kaj dost, ampak vem tako pa... Tako ti zvira, veš. Kako ti izvira čokoladni sufle? Ja, pa sej si brala tega Vincenta La Chapela, no to knjigo iz 18. stoletja, pa to je klasika. To je mi v kuharskem dečaju smo celca to brala, pač tam je bila prvič omenjena zadeva, polk, veš, na strani 14, ker imaš še onda drug recept, o kjer musim ti razlagal. No, skratka, ta model, tam se prvič omenja, Francija ne bi bila ta, s katere ne bi to izvirala, ampak danes bo čokoladni sufle izviral iz mojega srca. Te, ti tvoje srce, tole moraš umešati. Aha. Dokar ne bo, ja, z mešalnikom. Ops. Bravo. Dobar si. Ne, začni. Mora biti pa čist penasto mešano in zelo taka trda pena mora nastati. Okej. Okay. A se sploh kaj sliši zdaj? Ja. Okej. Okay. Ja, kaj zdaj, dej meši, no, ne bo vredo, bučko. Ja, se zgodi tudi najboljše, torej peno imamo, kaj smo zdaj rekli, da mora 10 minut, gremo je, akcija. Beljak. Ja, 10 minut je, koliko se peče, Filip. V redu, okej. Okay. Okej, okay, tu imamo zdaj stepeno, zelo trdo, rumenjak snala v to posudico in zdaj bom dodala 150 gramov čokoladnega namaza noter. Ja, od malince, ki bi to zadeva. Čokolada lešnikov namaz. Ja, super. Super stvar in ker smo gledali pri čokoladi, imam eno zanimivost, nas je spet zate. No, reka si, da zgodovine ne maraš, zato te danes ne bom obremenil za zgodovino. Hvala, res si prijazen. Vem pa, da tudi geografije ne maraš. Ne, geografijo imam pa rada. No, pa vemo na geografijo, poglej. To bi pa lahko videl, gledaj, da sem poročena. A ja, ja. Torej, da čokolada, veš, da je narejena, ker sem bila takrat na Barbadosu v tovarni čokolade, še se čokolada narejena. Iz kakava, Filip. Iz kakaovih semen, ja, če sem prav zastopil. Ja, kakao. Ja, tako, no, tega, no. In zdaj, mene zanima, katera država proizvede največ tega kakava na svetu? Ekvador. Sem se pa zmedil. Ja, zakaj si se zmedil? Čak, kaj ima zdaj kakao veze s čokolado? Kaj smo zdaj rekli? Filip, imaš... Ne, ker ni, ker je samo koščena obala. Ja, ne vem, jaz sem pač ugibala. Ja, samo koščena obala, 40% se to nekaj kava, ali kave, zdaj sem se pa zmedil. Ne, ja. Kakava, verjetno. Ja, upam, da nisi na robe podati. No, ampak slovno koščena obala, ne samo, da je Didier Drogba, tisti fuzbaler iz Čezija iz tem, ampak tudi to imajo pač ful velik izvoza ene stvari, verjetno kakava. Tako kot zanimivo, se mi je zdel fajn. Ja. Slovno koščena obala je pa v Afriki, to pa vem. Bravo, Filip. Ja, zastavo imajo pa k Irska. A lahko jaz povem, kaj zdaj delam. Ja, poje. V glavnem, dva rumenjaka sem zmešala za 150 gramov čokoladnega namaza.
In moja naslednja, tako, in naslednja stvar, ki je, da bomo potem pol beljakov, ta prvo noter, in bomo pol beljakov z neko metlico, ta prvo stepli, in potem ne čisto ta malo, na enkico. Bom jaz, zato da ne boš ti kako pizdarila. Na drugačno oddaje Vesela žlica me Naste uči kuhat, že mislim, da več kot 20 oddaje se trudi, ni uspelo. Ne, Filip. Kaj? Danes je točno 25. oddaja. 25. oddaja in jaz še vedno ne znam kuhati, se pa trudim, sem z glavo pri stvari in... Evo. Jaz sem v bistvu tist klasičen teoretik, v teoriji sicer vse razume, ampak doma pa ne brime za posodo. Zdaj pa... Čeprav zanj sem rejel ena tako fajna zadeva. Dej, Filip, nič nisi, dej, tole kaj? Mi dej noter. Aha, ja, drugo polovico beljakov. Ja. Pa lepo z metlico počasi umešamo zraven. Uh-huh. In to je v bistvu to, kar mi rabimo od mase. Torej najprej pol in pol. Ja, tako pol z mešalnikom. Uh-huh. Tale metlica je zelo taka smotana malo. Ja. Ali gač z metlico pa lepo počasi potem to umešamo. In to je vedno bolj gosta zadeva. Če bomo povabili tukaj, da malo pokažemo tole. Ja. Filip, dej, a lahko nekaj narediš? Ja. Namaš tudi 4 posodi, 3 posodice, ja. Za kokosovim oljem. Ja, posodice za sofle so približno take velikosti, lahko so malo večje, malo manjše. Vedno jih namažemo ta prvo spodi z nekim oljem, oziroma nekim masnim. Mi da bomo uporabljali kokosovo olje. Čist malo ga daš pupa z roko, moš to razmazati. Po celom. Tok. Velik manj. To manj za vse 3, več kot preveč. Aha, okay. Fajn razmažeš po vseh 3, okoli in okoli. Pač point je zaradi tega, ko so vlejo 10 minut pečen, da ga mi obrnemo in potem damo žličko in potem se čokolada lepo razlije. A po dnu to namažem? Po celmu. Ja, Nastja, ne rabim se dreti. Ja, pač jaz sem ti že 3-krat rekla. Ja, vem, ampak jaz sem kao otrok. Večkrat je treba pogledati. Ne, nisi. Iz različnih zornih kotov. Otrok bi hitrej dojel. Ja, pa tega sploh ne rekla, sem 3, zakaj si 4? Navodila, poslušaj. Zdaj sem naredil celo p***darijo, tega rabim. Nastja. To je Vesela žlica, da jo gleda tudi otroci. Dan se... No, potom da uno vmes, pipi. Dan se, ja, mislim te, no, malo z besedami, no. Zaradi tega, ker ne poslušaš mojih navodil in preveč govoriš. Ja, vem, ampak jezi se ti ponovat nameš ali doma, ne vdaj pred kamerami. Ja, pa... Ja. Ne, moram... Čem pa čem zdaj to namazat? S prstom. Aha. Moj bog. Vaška je 25 oddaja, je zdaj pa že malo lahka. Rečem ti, namaš 3 s prstom in me vprašaš, 4 namažeš, ne uporabiš prsta. Tako da si... Ne vem, Filip, meni se to zdi zelo slabo. Veliko boljše. Ti si pred 70 svati in poročnimi pričami prosto volno reka, da bi se poročila z mano. Ja, sej, to me skrbi zdaj. Ja. Če je bila to pametna odločitev. Lej. Veš, kaj pravijo o uspešnih ljudeh? Uspešni ljudje sprejemajo hitre odločitve in se zelo počasi, če sploh daj, premislijo. Si namazal. Ti upoštevaj uno, če sploh daj. Lej, posluši me, zdaj me nekaj posluši. Ta recept je odvisen od tega, kako boš ti tole namazal. A res? Ja, ker če se bo primil, ne bomo ven dobila. Če se vam slučajno zgodi to, pač lahko sladico pojete iz tega lončka, kar nič narobe, ampak najin cilj je danes, da v bistvu sladica lepo dava na krožnik in da lepo steče čokolada ven iz tega. Ne razumem, zakaj to ne mogoš čem drugim delati, kaj s prstom? Ja, zato, ker ne boš kaj namazati. Zdaj, ne, pa, a ne bi pa reč dal več tega olja noter? Ali pola, ne, ga pa začne plavati? Ne, imaš da bo stvar se lepo prekucila ven, mislim, da bo čokoladna, bo vas zdaj mogla nekaj najti eno posodo, ki se ti zamazal na četrto. Torej, eno posodo, ki sem jaz zamazal, četrto bo mogla narediti. In bomo dala kakao. Pač zdaj imamo namazane posodice s kokosovim oljem, lahko to pravite, ker je kot drugo. Tu smo v bistvu zmešali skupaj. Pač zelo je pomembno, no, da res ločite beljak od rumenjaka, pa vsako posebej vmešate. Kaj še moramo pa narediti? Jaz bom posula tele posodice s kakavom. Ja. Zdaj, kako bom to naredila, da v bistvu nasujem v enega kakao. Uh-huh. Takle. Okay. Zdaj pa moram iti v bistvu okoli in okoli. A veš, da je okoli in okoli kakao, bom pokazala. Razumem, to je pa dober trik. Ja. Samo zdaj, a veš, če ti ne, primer, ne namažeš vrdo z oljem, ostanejo pikice. Ja. Da hitro tukaj popravil, da ne bo. Ja. Ne? Lahko tako pokažem. Od blizu, da v bistvu s kakaom pomažeš. Evo. Po dnu bo pa še okol, da je okol in okol kakao. To zaradi tega, da ko bomo se suli, da bo šlo ven, pa da bo tudi fajn zgledno. Predvsem pa treba biti ljubezen pa strast. Pa veliko potrpežljivosti, če delate to z nekom, kot je Filip. Evo, zadnja, boš ti probo še? Ne.
Zdaj pa ne? Zdaj sem te preveč užalila. Ma ne bi rekel užala, ampak jaz bi temu rekel, da si plnila v lastno skledo, a ne? Le, tukaj nisi namazal. Se mi zdi škora, da to počne. Evo? Ja. Torej, med tem, kaj Nastja to dela, ne, jaz povem še eno zanimivost. Se sem in sicer, z Nastjo sva poročena že 7 mesecov. 7 mesecov? Ali 8? Pa te filibot, ti gospod ne veš. 10 mesecov. 10 mesecov sva poročena. Ja. A res? A res, a obiš, hitro si nehal štet. Zdaj pa to maso, a viš, boljš, da ne govoriš preveč, v bistvu. Da mama pa te neme odaje. Ja, v bistvu. Zdaj se spomne, zakaj si ti pojme pomočnik, kaj nič ne delaš? Ja, če gledalci si želijo, če smo dal zadnjič anketo na Instagram, če so vsi rekli, da na meni ne bi gledal vesele žlice, če mene ne bi bilo. Točno, ja. To pa, to bo. Na, afna Malince Nastja je Instagram od Malince Nastja. Evo. In damo 3 posodice. Ej, jaz kaj razmišljala, da bi si Instagram spremljala iz Malince Nastja v Pesek Nastja? Se imam, veš, ti smo nešli, kaj moj Instagram. Moj Instagram je Nastja Kramer Pesek. Slash Malinca. A se sam v username Malinca Nastja? Ja, pa username ne moram spremljati, Filip, ker preveč, ki je uporabljena, veš. Se morajo razumeti. Zdaj imam tudi butasto lopatko, ko ne moram ven fajn postrgati. Ja. Zato, drugače imate lopatko vno doma, fajn za postrgati, fajn postrgite ven. Načeloma pridejo 3 polne. Kaj, če mi dali tudi Tomu, da postrga? Ne. Če on je lačen? Evo, zdaj gre v pečico. Teda, ko grede v pečico, pa res morate začeti takoj štopati. Takoj štopati? Pri meni je 10 minut, probite doma, jaz je probala prvo 10 minut, bote pa itak videli, a ne. Ampak jaz mislim, da 10 minut bi moglo biti ta pravi timer. Teda, jaz vem zdaj s tem v pečico. Filip, uspremi pečico. Ja, če imam tukaj, če sem štartno ciljna ravnina, no, dej, če štopamo. Pečica. Ne, post. Ok, gdje gremo? Še enega imam, ne za, ne še. Hiter, hiter, dej! Dej! Ajde, start! Gas! Dobar, ok. Se vidimo čez 10 minut. 3, 2, 1, 5! Gremo, gas! Ja, peče. Ja. Peče. Peče, evo ura, backup ura že zvoni, super. Zabri? Ja. Evo, če se pa najbolj povemo del, meni je to stak strah. Ok, idemo. Kaj ima novo, znaš, un, kaj za veliko moč? Ne, ok. Joj! Premal, dino da nazaj hiter. Nazaj hiter. Joj, ti šmet. To sva mi delam. Premal je, minuto premal. Minuto Tom, minuto štopi. Ok. Dej, lahko prežgaš pečico nazaj? Ali prežgaš? No, ampak to, v bistvu sam dam razumeti, če imaš to. Mi jaz sva namerno zdaj naredila napako. Da vidite, kaj se lahko zgodi. Kaj se lahko zgodi, če pač nisi fokusiran. In to se zgodi, ampak bo vse zelo dobro, ampak je zelo čokoladno. Ja. Naslednji poskus, številka 2, 2 poskus. Ja, jaz, ampak definitivno mislim, da tukaj je šlo nekaj drugega narobe, ampak to sigurno ni bilo kokosovo olje. Sam bojem. Zihar je bilo to. Ja, ne? Bomo videli. Ok, imamo še minutko za drugi poskus. Ja. 30 sekund. 30 sekund. Ja. Napeto, naj sem tako živčna zdaj. Zakaj? Ja, se toliko hočem, da uspe. Pa sej bi to bila taka zanimiva vesela žica, če ne bi uspela. A ja, da je bila prva vesela žica, v katerem ni uspelo. Mislim, vse vkus je dober, sam izgled. Režiserka se joka tamle. Režiserka, ja. Ne, se to zdi smešno. Ona nama je... Ona je zanalaš nekaj, ne mislim, elaj smo 10 minut. Ja, za... Ona je hodila dodaj del scenarija, v bistvu. Un timer sploh ni ta bravo. Ha, odštevamo to. Ja. To mu odšteva. 5, 4, 3, 2, 1. No, daj, 5. Zem. Kaj res mislim, da je problem, ni problem v tem. Jaz sem se tega. Ok, dajmo, si pa malo še eno upanje. Ha? Ja? Jaz sem spolno upam, zelo gor dihet. Čist Anja reka, čist počasno. In, ja! Ne, ja? Ja. Ja. Čakaj. Dobar je, dobar je. Torej, to je zdaj neka... Čakaj, naj se moram odpreti, če bo steklo čokolada, ni še to. Ja, pa se kaj mora pa odpreti? Ja, pa da steče čokolada. To je point, ja, vse vda. Ja, vidiš, da je. Mislim, steče glih ne, no, ampak... Ja, to je bilo tako, kot una mrtva reka v uni pesmi v slovenski. Ne, no, ampak se pa zdi, da je vredo, no. Ok, to ni bilo vredo, poskušajte nika dve. Smo še enkrat spekli, smo ga dobili ven in zdaj še finalno dejanje.
Ja, čokoladica. Oj, oj. Lavica se gre. To je to. No, tako bi pač moglo biti. Tako bi moglo biti že v prvi rundi, ampak ni uspelo. Kar smo ugotovili, da smo dali premalo kakava in se preveč plimlo in nismo lepo ven spravili. Teda, to je bila ključna. Pa 11 minut namez 10. To smo popravili. Ja, zdaj imamo. Me je kar vroče. Tep. Ampak, glej, popravni spit je uspel. Poročena smo še vedno, sicer je bilo zelo napeto, ampak, ja, to je bilo za današnjo nadajo to, recept najdete v spodi, poskusite doma, če vam ne uspe, ne se sekirate ko midva, ampak ga kar pojete iz posodice. Da. Čau, čau!